Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dober večer in dobrodošli v današnji kroniki tedna. V soboto so v treh krajevnih skupnostih organizirali tradicionalno spomladansko čistilno akcijo. Na delovno soboto so v osnovni šoli Kranjska Gora izvedli vajo v primeru požara. V Planinskem muzeju v Mojstrani pa so izvedli predpremjero dveh dokumentarnih filmov. Krajevne skupnosti občine Kranjska Gora so skupaj z društvi in javnim podjetjem Komunalo organizirali čistilno akcijo Očistimo svoj kraj. V soboto so se ob 9 zbrali v Kranjski Gori, pod Korenu, na Dovjem in v Mojstrani. V lepem sončnem vremenu se je na treh lokacijah zbralo veliko število občank in občanov, ki so dokazali, da jim veliko pomeni čisto domače okolje. Res je. Tudi letos, kot vsako leto, smo se zbrali na spomladanski čistilni akciji, ki jo s pomočjo javnega podjetja Komunale in društev na področju kraja organizira krajevna skupnost. Letos smo si akcijo zamislili malo drugače, zbrali smo se ob isti uri in odločili smo se tudi, da bomo očistili lokacije, ki so čiščenja najbolj potrebne. To je predvsem območje ob strugi reke Pišance, parkirišča ob policijski postaji, struga reke Save, ki bo očiščena naknadno, ker pač določena društva na današnji dan nimajo časa in bojo akcijo opravila naknadno. Akcije se je udeležilo približno 60 ljudi, tako da mislim, da bo akcija lahko uspešno izvedena. V moji strani se je izbralo okoli 40 prostovoljcev, krajanov, članov društev, ki s pomočjo Komunale Kranjska Gora bomo očistili predel območja bivšega Topolina, kjer je zelo zaraščeno in da bo vstop v našo občino bolj primeren, lepen turističen kraju. Danes so bili tudi društvo upokojencev je čistil kolesarsko stezo od Sončka proti Belci. Čisti se tudi območje Dovja, Mlinca, Kamne, predel proti Prodov in ob cestah, glavnih cestah in občinskih cestah, kjer vozijo kolesarske poti. Zbrali se nas je tam 25 do 30, še vreme nam je naklonjeno, tako da imamo se super prijetno s koristnim. Razdelili smo se v tri skupine. Upokojenci so šli na Vaniše, na ustaljeno traso, pol smo pa še dve skupine, ena od Zelencev proti Podkorenu, ena pa na Korensko sedlo, pa zdaj smo se jim še ta drugi priključili in gremo skupaj dol skos. V imenu krajevne skupnosti se vsem zahvaljujem, manjkajo sicer najbolj pridne roke, to so otroci, ki imajo danes delovno soboto, ampak mislim, da smo jih kar dobro nadomestili. Tale Topolino prav kliče po očiščenju, tako lep savski lok, ki je tale parkirišče, ki smo ga mi poimenovali Topolino, je res ena taka točka vstopna v našo občino, ki jo je res škoda pustiti zanemarjeno, tako kot je bila. Jaz sem že dolg časa to opazoval in res ljudje so se odzvali v res velikem številu. Smo kar veliko uredili, seveda bo pa treba še tudi profesionalne roke v nadaljevanju zgodbe zraven spustiti, majčkin urediti parkirišče, mogoče kakšna igrala, kakšno tablo, da se sploh ve, da se tukaj zavije proti Triglavu, proti Planinskemu muzeju, proti moji strani vratom, tako da bojo ljudje vedeli, kam pridejo. Mislim, da je danes kar dober odziv in sem zelo zadovoljen. Ja, obenem pa moram tudi povedati, da je akcija danes po cel dolini in da tudi v drugih krajah so prostovoljci danes se lotili čiščenja okolice, urejanja doline, občine in vse, ki so se odzvali, moram še enkrat pohvaliti in se jim toplo zahvaljujem za njihovo voljo in seveda tudi s tem, ki so pokazali, da jim ni vse en za naše kraje, za urejenost. Jaz bi prosil tudi, da se še kdaj, mogoče že letos, po krajah samoinicijativno kakšna akcija organizira,
Na občini smo zmeraj pripravljeni in tudi nudimo kakšno malco za takele akcije, tako da lejte, kadarkoli lahko pokličete mene ali pa v občinsko upravo in se zmenimo za akcijo. Lahko mi tudi posodimo oziroma omogočimo za odvoz materijala kakšen stroj z komunale in pomagamo s tem, da je pač sama akcija lažja. Prihodnjo soboto, 18. aprila, pa bodo čistilno akcijo organizirali še v Gozdu Martuljku in Ratečah. V osnovni šoli Josipa Vandota Kranjska Gora je bila sobota delovna. Učenci in učenke so kot še na drugih osnovnih šolah nadomeščali šolski dan za enega izmed prostih dni v zimskem času. V Kranjski Gori so delovno soboto med drugim izkoristili tudi za vajo v primeru požara. Vaja se je začela z evakuacijo šole v primeru požara. Po znaku za alarm so seveda otroci po načrtu za evakuacijo zapustili šolo skupaj s svojimi učitelji in učiteljicami. Seveda gre za vajo, zato smo že prej obvestili otroke, da bo alarm in so bili na to tudi pripravljeni. Predvsem gre za preizkus znanja, poznavanja evakuacijskih poti. Ob tem pa seveda otrokom predstavljamo tudi postopke začetnega gašenja požarov in pa postopke v primeru oživljanja oziroma dajanja prve pomoči. Mislim, da je za otroke taka vaja poučna, predvsem pa poučna tudi za vse nas, ki smo zaposleni v šoli, da bomo znali, ukolikor pride do takega primera, primerno ravnati. Seveda, analiza vaje bo pa pokazala, kje so bile narejene napake, če so bile narejene in kje je potrebno sam sistem še izboljšati. Na vaji so sodelovali gasilci prostovoljnega gasilskega društva Kranjska Gora. Prikazali so začetne gašenje požara ter predstavili svoje delo in znanje v primeru požara. Na vaji je sodelovalo 18 gasilcev prostovoljnega gasilskega društva Kranjska Gora z 3 vozili. Vaja je bila uspešno zaključena, rešili smo obe pogrešani osebi, mi smo zadovoljni, upam pa, da tudi šola. Gorel je v eni učilnici elektronska naprava. Prišli smo z 3 vozili, izvedli smo 2 notranja napada z 4 gasilci z izoliranimi dihalnimi aparati, kateri so imeli nalogo tudi rešiti vse eventualne ujete osebe. Poleg tega smo pa naredili še en napad z od zunaj. Reševalci pa so prikazali nudanje prve pomoči in postopke oživljanja. Tako je, za otroke smo prikazali sam postopek temeljnih postopkov oživljanja, v bistvu pri nenadenem srčnem zastoju. Jaz mislim, da je to sigurno in dober trend, da bi se taka situacija pojavila že v šoli, da bi se s temi predavanji tudi v šoli otroke naučilo te temeljne postopke oživljanja, kaj ti pri nenadnem srčnem zastoju minute igrajo odločilno vlogo in definitivno prvi očividci, ki bojo zdraven, bojo najhitrej pa najbolj pomagali temu nenadno obolelmu ali pa temu nenadnemu srčnemu zastoju. V Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani je bila v petek predpremjera projekcij 2 kratkih filmov iz dokumentarne serije Na poti. V njih sta predstavljena portreta doktorice Nade Praprotnik in Rada Kočevarja. Vsa današnja predstavitev je nastala v sodelovanju za televizijo Slovenija, ki ustvarja serijo Na poti. In danes v okviru te serije predstavljamo 2 zelo zanimiva človeka. To je dr. Nado Praprotnik, botanico, in pa našega znanega alpinista, seveda tudi še zelo aktivnega, tudi kolesarja, in nekako vsestranskega človeka Rada Kočevarja.
Za Slovenski planinski muzej to pomeni seveda nadaljevanje utečenega sodelovanja s Televizijo Slovenije, v vpletanje v slovenski prostor in pa seveda tisto, kar je naše poslanstvo, predstavljati znane ljudi, slovensko planinsko zgodovino in tiste, ki so s planinstvom tako drugače povezani. Doktorica Nada Praprotnik je znana botaničarka. Kot pravi, je portret. Tudi priznanje mojemu dolgoletnemu delu, skoraj vse življenje se ukvarjam z botaniko, z rastlinstvom, predvsem z alpskim rastlinstvom. Bila sem tudi strokovni vodja edinega alpskega botaničnega vrta v Sloveniji, Julijane. Ukvarjala sem se s starimi herbarijskimi zbirkami, delovala sem tudi v okviru Planinske zveze, nekaj časa sem bila načelnica Komisije za varstvo narave in gorske straže. Skratka, v bistvu se mi zdi, da je to tudi priznanje mojemu dolgoletnemu delu. Glede na to, da ste v svoji karieri izkusili marsikaj, kako pa je bilo snemati ta dokumentarni film? Mislim, moram reči, da veliko lažje pišem, kot govorim. Snemanje samo niti ni bilo tako naporno, vendar pa, kot sem že rekla, res mi je bliže pisanje kot govorenje. Rado Kočevar pa je alpinistična legenda, ki je še danes kljub visoki starosti zelo aktiven. Ja, jaz zelo veliko, vsak dan sem poletna na kolesu, pozim smučam. Včeraj sem bil na Višarjah, ki bil moj 40 dan, leto sem smučil. Sicer včasih sem smučal cel dan, zdaj pa 2 do 3 ure. Ampak važno je, da si skozi nekje, da migaš in da ne zaviš, ne, kot se temu reče. Nastopanje v dokumentarni seriji Na poti je bilo zanj predvsem obujanje spominov na nekdanje dni. Alpinističnih podvigov se je nabralo kar nekaj. Ja, teh je bilo kar precej. Ne. Še mislim plezalne stene, no, to je recimo stena Dedca, pa Prisojnika, pa zimsko spomin, če stegla v Jugoslavijo, prvenstveni spomin, v februarju leta 1949. Pa še seveda prvi spomin na Mont Blanc, ki sem ga napravil sam. In sicer z Ljubljane sem šel leta, če se pravi, 50 ga popolnoma sam in naprej gore, tudi sam prišel. In pa še prečenje, če sem naredil do Dednika Merde glas. Scenaristka obeh kratkih filmov je Nuša Ekar, režiser pa Božo Grl. Ja, pri portretu dr. Nade Praprotnik je bilo mogoče ključno stvar, ki se jo sicer nisem odkrila pri samem raziskovanju, ampak me je do nje pripeljala ta njena ljubezen do starejših botanikov, predvsem do Karla Zoisa, nam pravzaprav zelo nepoznano osebo, sicer brata znamenitega Žige Zoisa, ki je bil velik, zelo pomemben slovenski botanik. In zanimivo potem to, ker sem, zato sem se pravzaprav odločila nekako pripraviti njen portret, in tukaj sem pa res potem odkrivala, ja, to njeno veliko strast, ljubezen do svojega dela, predanost delu in to mi je bilo pa res potem tako dobro zadušenje, no. Ko vidiš nekoga, kako res je predan svojemu delu in kako potem to obrodi sadove. Rado Kočevar je pravzaprav pooseblja en velik optimizem tega, ki ga pravzaprav sam manjka. In dejansko lahko zanj rečemo, da je človek, ki potrjuje teorijo, da volje najde pot, no. Vedno. Oba sta zelo zanimivi osebi, vsak po svoje, vsak na svojem področju. Gospa Nada Praprotnik svojo ljubeznijo do narave, do teh drobnih rožic, ki jih mi navadni, bom rekel, obiskovalci narave ne opazimo, ampak ona s takšno ljubeznijo hodi, opazuje naravo, da smo kar naenkrat ustvarjalci filma začeli gledati na to naravo malo drugače in smo tudi potem poskušali to njeno ljubezen do teh drobnih rožic z eno takšno sliko primerno tudi predstaviti. Gospod Rado Kočevar je pa človek poln energije, ki ga lahko samo občuduješ in si rečeš, tudi jaz bi želel biti tak v teh letih kot je on.
Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu. V prostorih Ragorja na Jesenicah bo v četrtek od 9. do 13. delavnica Dobra higienska in proizvodna praksa, HASAP. Delavnica je namenjena vsem, ki se pri svojem delu srečujejo s proizvodno, prometom in prodajo živil. Zaposlenim v gostiščih, restauracijah, slaščičarnah, kavarnah, barih, pekarnah, trgovinah, vrtcih, šolah, bolnišnicah, domovih za starejše in ostalih zavodih, ki za svoje oskrbovance pripravljajo hrano. Predavala bo Sonja Čeferin Tomaš, univerzitetna diplomirana inženirka živilske tehnologije. Z bogatimi izkušnjami na področju prehranskega svetovanja pri različnih zdravstvenih stanjih. Prijave pošljite po elektronski pošti dina@ragor.si ali pokličite po telefonu številka 04 531 34 19. V prijavi navedite ime, priimek, občino ter telefonsko številko. Ragor organizira tudi različne delavnice na temo zelišč. Delavnice bodo praktične in teoretične narave. Nadgradili jih boste strokovno ekskurzijo. Izvedbo projekta omogoča in financira občina Kranjska Gora. Projekt je namenjen občanom občine Kranjska Gora. Prijave zbirajo do srede, 15. aprila. Več informacij in informativne prijave na Razvojna agencija Zgornje Gorenjske. Telefon 04 581 34 17. E-pošta pa urska.zeleznikar@ragor.si. V petek ob 17. bo v kulturnem domu na Dovjem odprtje razstave ročnih del. V soboto ob 17. bo v prostorih Društva mladih Kranjska Gora v Mojstrani delavnica izdelava pomladnega cvetja iz skrep papirja. Fotografsko društvo Jesenice vabi v fotogalerijo na odprtje fotografske razstave Črno-barvni svet Tomaža Velehovskega, člana kluba Celje, ki bo v sredo ob 19. Razstava pa bo na ogled do 13. maja. Odbojkarska ekipa Zgornje Gorenjske vas vabi na prvo kvalifikacijsko tekmo drugega kroga za vstop v prvo slovensko ligo. Zgornje Gorenjska, Svati Komet Zreče v dvorani pod stolom v Žirovnici. Tekma bo v sredo ob 19. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, to je bilo vse v današnji kroniki tedna. Lep, miran in vesel teden vam želimo in naslišanje in nasvidenje prihodnjič.